Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, spremljate pregled najzanimivejšega dnevnega dogajanja na Celjskem v oddaji Dogodki dneva. V Šentjurju odprli prenovljeno železniško postajo. V osrednji knjižnici Celje na ogled razstava Punčke iz Cun. Reflektorjev na nogometnem igrišču v Rogaški Slatini v letu in pol ni mogoče postaviti. Krimovke v Golovcu proti Mesninkam do pričakovanih točk. Prenova šentjurske železniške postaje je zaključena. Naložbo so danes uradno predali namenu. Otvoritve pa se je udeležila tudi ministrica za infrastrukturo Alenka Bratušek. Vrednost naložbe je bila 7,4 milijona evrov. Železniška postaja Šentjur ima od začetka letošnjega leta, ko so se zaključila gradbena dela, ta so trajala dobro leto, precej bolj sodoben izgled. V sklopu naložbe so uredili nov peron, podhoda z dvigaloma, posodobili signalno-varnostne naprave in zamenjali tire. Dejstvo je, da so bile železnice v prejšnjem desetletju zapostavljene. Prioriteta Slovenije, ko se je osamosvojila, je bil avtocestni križ in jaz mislim, da je prav tako, ker je tist pač bila osnovna hrbtenica. Zdaj so na vrsti železnice. Ne da se čez noč in ja, še vedno gremo na nekaterih delih počasi, še vedno so tudi zamude, ker je toliko projektov odprtih, ampak ko bodo te obnove končane? Te največje, jaz si upam trditi v nekaj letih, bo tudi vožnja z vlakom, bom rekla, udobnejša, ne, ker že danes se vozimo z novimi udobnimi vlaki, ampak mogoče hitrejša in bolj točna. In to je tist naš cilj. Obnova šentjurske železniške postaje je potekala v okviru projekta uvedbe daljinskega vodenja prometa, pri katerem je ključno, da se zagotovi izvennivojski dostop do vseh peronov ter da se posodobi železniška infrastruktura. Nadgradnja železniške postaje Šentjur pomeni, da smo postajo nadgradili v skladu s trenutno veljavnimi evropskimi standardi in na podlagi tega bo postaja omogočala uvedbo daljinskega vodenja prometa, kar pomeni, da bo promet na železniški postaji Šentjur voden iz Maribora. Gre za optimizacijo zaposlenih, števila zaposlenih na železniški infrastrukturi, potem pa tudi zagotavljanje večje stopnje varnosti, manjši človeški faktor, kaj ti naprave so elektronske najsodobnejše. Drugače pa v tem trenutku imamo daljinsko voden promet med Pragerskim in Hodošem, imamo med Ljubljano do Sežane in potem iz Divače proti Kopru, imamo Grosuplje Kočevje in pa Ljubljana Jesenice. V tem trenutku pa smo v fazi uvedbe daljinskega vodenja na odseku med Zidanim mostom in Šentiljem. Pogodbena vrednost naložbe je 7,4 milijona evrov, od tega je 5,3 milijona prispevala Evropska unija. Naložbo so pozdravili tudi v občinskem vodstvu. Občina namreč velik poudarek daje trajnostni mobilnosti. Kar se nas tiče, seveda smo najbolj zadovoljni nad novo železniško postajo in pa seveda tudi na urejenem delu parkirišča, ki je za nas seveda pomembno, kajti tukaj v nadaljevanju pride tudi kolesarska povezava, tako da bo ta del, bom rekel, okolice lepo urejen in seveda lahko izrazim samo zadovoljstvo na tem. Verjamem pa, da ko bo ta, bom rekel, infrastruktura v taki miri posodobljena, da bo tudi zadoščila, bom rekel, nekih časovnih omejitvah, ki ljudje imamo, bo se seveda veliko lažje usediti na vlak, se peljati do Ljubljane, ko pa da loviš parkirni prostor po Ljubljani in na koncu koncu še drago plačaš. Število potnikov na slovenskih železnicah pravi odgovorni raste, a še večjo rast si obetajo v prihodnosti. Trend rasti potniškem prometu se povečuje, kar je spodbudno, vsekakor je k temu pripomoglo to, da smo nabavili nova vozna sredstva in pa da tudi se na nek način vidi učinek vlaganj v železniško infrastrukturo. Vsekakor bi si mi želeli, da bi ta učinek bil še večji, je pa dejstvo, da tisto, kar vidijo potniki oziroma najbolj čutimo potniki, ko se vozimo, je čas potovanja. Za čas potovanja pa je potrebno to, da progo umestimo v nove koridore, kajti geometrija proge je tisto, ki nam omejuje večje hitrosti, kajti če pa hočemo geometrijo progo popraviti, se pravi nek radij, potem pa moramo narediti neko deviacijo. Umeščanje v prostor nove železniške proge oziroma deviacij pa ni enostavno kar kompleksen postopek. Naša direkcija pripravlja ne samo za ta del, ampak za celo Slovenijo
projekte oziroma projekte državne prostorske načrte, se pravi, da bomo v kratkem jasno pokazali Sloveniji, kaj nas v naslednjih letih čaka. Želim pa povedati, ne, sej veste, tudi danes imamo v marsikaterem delu še železniške proge zelo, zelo stare, tako da to so dolgotrajni projekti, ampak tudi delamo jih za dlje časa. Potem, ko sta bili v preteklosti že obnovljeni železniški postaji na Grobelnem in v Dolgi gori, se je letos začela prenova še četrte železniške postaje v občini Šentjur na Ponikvi. V občini Štore so v zadnjih dveh letih izvedli številne infrastrukturne naložbe. Ena večjih je bila gradnja kanalizacijskega omrežja, kjer so naložbo z evropskim sofinanciranjem izpeljali skupaj z občinama Celje in Vojnik. Med pomembnejšimi naložbami pa je tudi prenova ceste proti Svetini. Zadnje dve leti v bistvu v Štorah na samo gradbišče. Dokončala se je cesta v Toplici, regionalna cesta, na delu Štore proti Svetini. Jemo reči, da še tukaj še tudi ni bila uradne otvoritve, ker še vedno čakamo komisijski pregled in vse ostalo zaključno dokumentacijo. V glavnem pa cesta se uporablja, lahko rečem, so krajani zadovoljni, navdušeni. Je pa res, da se najde tudi taki, ki pravi, da je zdaj pa preširoka, da se vozi prehitro, ampak v glavnem, to smo že navajeni, vse so te v glavnem res velika, velika pridobitev za občino Štore. Lahko rečemo, da je to skupaj en normalni proračun občine Štore, je ta investicija. Tudi z somestitost občine Štore. V glavnem, vemo, se gradili smo kanalizacijo na vsem delu od Drage, pa Spodnji Štor, pa Lipe, pa del tudi do Laške vasi, en delček do Pečovja. Ja, v sebe so vse zapore, te trase so poasfaltirane, kanalizacija je izvedena, je pa res, da se zdaj pač izvajajo preklopi. Tukaj mogoče ljudje najbolj ne preberejo obvestila, ki je bilo postane strani podjetja VOKA. V glavnem, ja, je postopek, potrebno je priti soglasje, plačati del komunalnega prispevka in potem pač izvesti tudi ta priključek. In to dejansko lahko rečem, da se že ljudje malo navajajo na to, tako da v bistvu jaz upam, da bomo v tem letu oziroma v šestih mesecih, ko smo dali tudi popust za priključitev, da bodo vsi objekti priključeni. V srednji knjižnici Celje so odprli razstavo Punčki z cun, ki so jih izdelale članice krožka za izdelavo punčk Univerze za tretje življenjsko obdobje, ki deluje pod okriljem v srednje knjižnice Celje. Razstava ima tudi humanitarni karakter, saj želijo, da bo vsaka izdelana punčka iz cun za 30 evrov dobila svoje posvojitelje v okviru programa UNICEF-a Slovenije za sofinanciranje cepljenja otrok v deželah v razvoju. Svojevrstno in vsekakor zanimivo razstavo punčki iz cun so v ponedeljek 6. maja dopoldan na ogled postavili v srednji knjižnici v Celju. Izdelale pa so jih članice tamkajšnjega krožka izdelave punčki iz cun, ki deluje kot eden od 26 programov Univerze za tretje življenjsko obdobje celjske v srednje knjižnice. V tem šolskem letu pa ga obiskuje 14 članic. Več v letošnji izdelavi in razstavi, ki poteka že 6. leto, pa eden od obeh vodi Univerze za tretje življenjsko obdobje, Tadej Strnad. Zdaj v letošnjem šolskem letu Univerze za tretje življenjsko obdobje Celje so članice izobraževalnega programa Punčka iz cun naredile 32 punčk in dva fanta, ki smo jih razstavili v avli naše knjižnice do 15.5. Tako da lahko mimoidoči si jih pogledajo, lahko pridejo tudi v knjižnico in jih potem tudi posvojijo. Punčke iz cun so že na svoje otvoritve razstave pritegnile nemalo zanimanja, saj se jo je udeležilo lepo število avtoric in drugih obiskovalcev. In kot je videti, se razstavo z zanimanjem oglejujejo tudi zunanje strani knjižnice, ki jo omogoča njena postavitev v pritličju. Mentorica krožka izdelave punčki iz cun Celjske univerze za tretje življenjsko obdobje je Andreja Sivka, ki je z letošnjo bero in ustvarjalnostjo članic zelo zadovoljna. Letošnja je čudovita. Po dolgem času, samo prvo pred 6 leti je imelo 46 punčk, letos jih imamo 32. Vmes je bilo pa tam okoli 20. Tudi članstvo se je povečalo, kar nas zelo veseli in upamo, da bomo še kakšno članico ravno s tem vašim prispevkom na televiziji spodbudili, da se nam pridruži.
Ima pa izdelava punčki s cun tudi v Celju izrazito humanitarno noto in je ena od podobnih akcij po Sloveniji znotraj slovenske fundacije UNICEF-a, saj vsaka od teh punčk čaka svojega posvojitelja, ki bo s prispevkom 30 evrov za posvojitev omogočil cepljenje proti več nalezljivim boleznim enemu od otrok v državah v razvoju. In prispevek za to zagotovo ni zanemarljiv, kot je potrdila članica uprave UNICEF-a Slovenije Ana Gaberšek, ki je tudi nagovorila otvoritev razstave. Ni zanemarljiv, mi smo v bistvu zelo veseli, da se veliko ljudi odloči potem za posvojitev, tudi s pomočjo tega, da so punčke izpostavljene v izložbah in na takih krajih, kot je knjižnica, pridejo bolj do izraza in pride do njih več ljudi, tako da ja, hvala vsem darovalcem, ki se odloči za nakup. Razstava Punčki sun seveda lepo dopolnjuje pester in bogat program Univerze za tretje življenjsko obdobje, ki v osrednji knjižnici Celje v letošnjem letu beleži svojo 30-letnico. Ja, v osrednji knjižnici Celje zelo pozdravljamo ta projekt skupin Punčke iz cun in to dolgoletno sodelovanje z UNICEF-om. Povsem je prišlo tudi do izraza v času korone, takrat, ko nismo mogli v knjižnico, takrat se je veliko ustvarjalo lahko doma. No in to leto pa tudi prvič v bistvu ugotavljamo, da je tudi število članic poraslo, tako da tisto druženje in v bistvu vse, kar sodi zraven pri izdelavi punčke, seveda bom rekla v veliko veselje. Seveda letos naša Univerza za tretje življenjsko obdobje obeležuje 30 let delovanja, tako da se je že nekaj dogodkov v ta namen smo že pripravili, pa še nas čaka nekaj praznovanja v tem pomladnem maju. Razstava bo v Celjski v srednji knjižnici na ogled do 15. maja. V tem času lahko upravite tudi posvojitev ene od punčk. Več o razstavi pa v reportaži v eni od naših naslednjih oddaj Minute za kulturo na televiziji Celje. V vodstvu občine Rogaška Slatina so se odzvali na zavrnitev licence nogometnemu klubu Rogaška za nastope v prvi slovenski ligi in evropskih tekmovanjih v prihodnji sezoni. Poleg finančnih, pravnih in športnih kriterijev klub ne izpolnjuje tudi infrastrukturnih kriterijev, ki so povezani s postavitvijo reflektorjev na njihovem stadionu v Rogaški Slatini. Sam ocenjujem, da sklep izvršnega odbora nogometne zveze iz leta 2022 za naš primer ni izvedljiv. Namreč, če bi mi želeli postaviti reflektorje, moramo pridobiti gradbeno dovoljenje. Če pa želimo pridobiti gradbeno dovoljenje, pa moramo spremeniti prostorski akt in izdelati občinski podrobni prostorski načrt. In po izkušnjah sodeč za objekt v neposrednji bližini potrebujemo več kot leto dni samo za študije, ki jih zahteva za izdajo mnenj Direkcija Republike Slovenije za vode. Če pa k temu dodamo še izdelavo projektne dokumentacije, pridobitev gradbenega dovoljenja in seveda zagotovitev finančnih sredstev in samo izvedbo, to v leto in pol ni izvedljivo za naš primer. Pa ne samo za naš primer, verjamem, da tudi drugod po Sloveniji, če je potrebno izvesti takšne postopke kot pri nas. Sicer pa želim reči, da smo mi ta pravilnik, ko smo načrtovali prostore v nogometnem stadionu in jih tudi realizirali in vložili skoraj 1,5 milijona evrov v celoti upoštevali in se želim tudi zahvaliti nogometni zvezi, da nam je ves čas stala ob strani, nam svetovala in tako dalje, vendar pa pogoj reflektorjev v tako kratkem času preprosto za nas ni izvedljiv. Rokometašice Krima Mercatorja in ženskega rokometnega kluba z Dežele so pred dobro uro v Ljubljani začele zaostalo tekmo prvega kola lige za razvrstitev od prvega do četrtega mesta. Ista tekmeca sta se konec prejšnjega tedna pomerila v Celju. Ljubljančanke so bile v celjskem golucu uspešnejše z rezultatom 31-24. Ljubljančanke v golovcu niso ponovile napake iz pokalnega polfinala, ko so nastopile s kar 8 tujimi rokometašicami. Tokrat je selektor Dragan Adžić imel na voljo 6 tujih igralk ter prav toliko slovenskih rokometašic. Navkljub temu, da so Celjanke nastopile v zelo zdesetkani postavi, so v polčasu zaostajale le za 2 zadetka. V sredini drugega dela so Ljubljančanke prednost povišale na 6 zadetkov, ob koncu pa slavile 7 goli razlike.
Ja, za nas je to nagrada igrati proti državnemu prvaku in nekom, ki ima tako velike ambicije v Evropi. Videli ste sami, da je Krim prišel v polni zasedbi, tudi maksimalnim številkom tujih, tako da so se maksimalno pripravili na nas. Mi pa tudi, sicer imamo zelo mali igralk, 6 manj od začetka sezone, veliko nosilko tega, ampak ne glede na to smo trn v peti velikim ekipam, tudi dan se je to pokazalo, da smo zelo dobro igrali tekmo, zmanjkali malo izkušen pri realizaciji, drugače pa zelo lepa igra, tako da čestitam mojim varvankam. Glede na videno na igrišču je končnih 7 zadetkov celo nekoliko previsoka razlika. Nekako smo na koncu naredili 2-3 v tisti želji, da bi se čim prej približali, ne? Tiste 2-3 gole naredili še pol kakšno napako in so se oni z izkušnjami odlepili na 4-5 golov. Jaz mislim, realna razlika nekje 3-4 gole na koncu. Tako da čestitam Krimu, državni prvaki so ponovno, mi pa jim sledimo z zelo mladim našim Celjankam. V celjskem klubu se že skozi celotno sezono soočajo številnimi težavami zaradi poškodb in odhodov. Tudi tekme do konca lige za razvrstitev od 1. do 4. mesta bodo mestninke odigrale v zelo okrnjeni zasedbi. Tako se je šlo zaradi raznih okoliščin, ne samo zaradi poškodb, da imamo bolj mali kader, ampak zelo treniramo dobro, ker želimo ohraniti brez poškodb te igralke in pa seveda, da odigramo to končnico do konca. In pa na koncu mogoče se nam ponudi možnost tudi za 3. mesto, kar nam doben ni napovedval v predsezono. Kot vse kaže, bo o končnem 3. mestu odločal dvoboj zadnjega kola med Celjankami in Litijo, ki bo v celjskem Golovcu na sporedu v soboto 18. maja. Jutri bo spremenljivo oblačno s krajevnimi plohami in nevihtami. Popoldne bo zapihal severovzhodni veter, zvečer na Primorskem šibka do zmerna burja. Najniže jutranje temperature bodo od 9 do 14, najviše dnevne od 16 do 22 stopinj. Četrtek in petek bo po večini sončno. Pihal bo severovzhodni veter na Primorskem šibka do zmerna burja. To je bil pregled najzanimivejšega dnevnega dogajanja na Celjskem. Spremljali ste oddajo Dogodki dneva. Hvala za pozornost in lep pozdrav do jutri.